Četrta zaporedna zmaga, kdo lahko zaustavi Aluminij? Ja, gledajte, lepo je zmagovati, ne? Vendar preko slej verjetno bomo naleteli nekoga, ki nas bo premagal. Ampak poskušali bomo, da bomo vse naredili, da se to ne bo zgodilo. Je pa res, da je to odvisno od marsičesa, od nasprotnika, od nas. Mi se bomo vsekakor potrudili, da bomo nadaljevali ta niz. Po slabšem začetku ni bilo nobene zmede, tam proti Rudarju se je nekako kar odprlo. Kaj se je spremenilo v glavah igralcev? Ja, mislim, da smo se kar pošteno pogovorili glede določenih zadev. Mislim pa, da smo bili nekoliko nervozni, preveč željni tega uspeha. Morda nismo niti ne dobro razumeli, zakaj več ne zmagujemo, ko smo v drugi ligi zmagovali. Kasneje smo pač stopili na realne tla in smo rekli, da treba dodati nekaj več borbe in morda še kaj sreče in bo to. Tudi taktično se določene stvari nekoliko spremenili. Ja, predvsem sem spremenil igro proti Rudarju, tam smo spremenili. Ja, igrali smo z dvema podaljcama. Tudi sedaj smo nekoliko spreminjali, predvsem v zvezdni vrsti, nekoliko krožimo. Zukaj igralci so utrujeni, ki so igrali dosti tekem že v začetku. Spreminjajo in bomo še spreminjali. Ta odmeven skalp je vsekakor dokaz, da zmorete. Ja, mislim, da zmoremo. Samo pravim, da je treba še igro izboljšati. Radi bi, da mi malo več igramo, da mi imamo malo več žoge posesti. To je ta naš cilj. Se pravi, poraza od Aluminija prav gotovo niso pričakovali. Vsekakor ne, videli smo, da nas čaka eno težko gostovanje v Aluminiju. Prišli smo po zmago, prvi polčas smo dobro igrali, kontrolirali igro, vendar drugi polčas, ko je ekipa stopila na igrišče, tudi sam se bil presenečen, neprepoznavno, ne vem zakaj in to se nam že nekaj časa ponavlja. Lahko, da tudi določeni igralci ne morejo prenesti takega pritiska, kateri res pri Olimpiji velik pritisk, ker je imperativ vedno zmaga. Se pravi, vzroka za ta preobrat vam ni poznan? Ne, res ne. Je res, da so botrovale individualne napake. Zakaj tu tega pride, ne vem. Treba analizirati, treba trenirati in popravljati. Druge ni. Kadrovanje se na veliko dogaja. Lahko spet pričakujemo, kakšna novica v Olimpiji? Ja, za kadrovanje jaz nisem odgovoren, tako da je pa res, da vsi zmagujemo in vsi izgubljamo.